Neustavljiv, tako po energiji kot po govoru, fant, ki je svojim tu pa tam postavil prve standarde, s pismom svetem Nikolaju pa dokončno dvignil standarde na nivo, ki kamor sodi tudi sam, in to je med zvezde. Radi ga imamo vsi, reče vse, kar mu pade na pamet, in to nam je všeč. Mitja Okorn, izvoli. Kozarec. 6-6, a? 6-6. Jaz bi sam rekel, da ta aplikacija vaša, ona je zih ful popularna v Tržiču. Ja. Štangasinger, ali kaj že bilo, to je bilo, ja. To. Ja, v bistvu zdaj jim dajejo, da se umirjajo, na, kle imaš to aplikacijo. Ja. Mitja. Jaz sem ful živčen, da ratov, že preden sem kle gor prišel, ker sem jih vse poslušal. Teh 25 vprašanj. Če bi jih dal takoj, veš. A ti dam takoj? Ne, takoj prvi, da bi bil. Ne bil problem, sam zdaj sem začel razmišljati, fuck. Katero vprašanje te je zmedlo? Vse po vrst. Kletvica. Ne, to je najlažje, to je v redu. Zajebišče. To je kot... Fucking cool, po polsk. Fucking cool. Ja. Mitja, dajva se vrniti na čas, ko si delal v Big Bangu. Aha. Ti si delal v Big Bangu, ne? Ja. Dobro. Kaj si delal v Big Bangu? Prodajal sem CD-je glasbene. Koliko časa si ostal v Big Bangu? Koliko časa so te imeli tam? Do trenutka, ko sem za kamero zaslužil. Koliko je to bilo časa? En let. En let. Takrat, ne, zdaj so kamere po 100 evrov, prej takrat so bile 5000 evrov. Kaj je ta zgodba s Televajski? Ja, ne, jaz nisem vedel, kva to je, pa sem pa dal v tej, tam, kaj delam, sem rekel, da jaz vidim, ker so vsi to kupovali. In sem dal not in sem umrl od smeha. In so me odpustili. Ja. Ker nisem se mogel cel dan nehati smejati, in skoč sem puščal, sem rekel, stari, jaz videl to, in pa so me odpustili. No. Ja. Sam sem že hotel biti odpuščen, tako da je vse skup se je šlo. Ne. Ja, ne vem, mislim, skoč sem se sprašal, ne se je v redu. Ko otroc, razumeš, kaj to gledajo, mislim, a ne? Da niso retarded, pa jaz, ne vem. Razumeš? Ja. Dajva še vidimo na šolo. Šolo si hodil srednjo... Ekonomsko. Ekonomsko. Ja. Kaj ti je bilo? Ja, mislim... Tako sem razmišljal, ne? Da takrat je bila srednja ekonomska šola, si isto lahko delal maturo, pa še poklic smel na konc, ko si jo končal. Ne, ampak pravi razlog. Ja, vem, ampak ko šel na gimnazijo, pa smel sam maturo, nič nis bil na konca. Ne? Pa drugi razlog je bil, da je bilo tam 70% bejb, ne? Ker na gimnazijih je bilo manj. To je verjetno zato, ker je dokazano, da punce raje pomagajo pri nalogah. Ja. So. Veliko je pozitivnih lastnosti, da je več bejb, kot tipov na šoli. In ti si imel rad matematiko? Ja, pa sem pa dojel, da je ful fajn na ekonomski, ker je vse tako logičen, ker, a ne, mislim, jaz sem malo drugačen, ker, a ne. Meni je bila matematika ful logična, ker leva stran je enaka desni, pa računovodstvo je bilo isto, posod je bilo vse enako, a ne, in sem ful dober skos prišel, ja. In si tekmoval računovodstvo? Meni je slovenščina šla na živce, recimo. Ja. Kaj, v računovodstvu sem tekmoval... Tekmoval si v računovodstvu? Mislim, da sem bil deseti na državnem. Ampak sam zato, ker teorije nisem znal. Se pravi, tiska računaš je bilo vse perfekt, sam tiste teorije spet, da moš nekaj im vedeti, to je pa kar nekaj. Pa tekmoval si še? Ja, iz gospodarskega poslovanja, v bistvu to je ekonomija, no, in sem bil državni prvak. Ja, res. In da ti povem, ne, to je bilo 20... To je bilo državno prvenstvo, ki sem mogel na 20 vprašanj odgovoriti čim hitreje, ne, in na računalniku. Mogoče zato, ker sem computer user, ne, full sem odgovoril v 56 sekundah. A veš, družba za neomejeno odgovornost, vprašanje odgovor je bilo družba za neomejeno odgovornost, to sem jaz full hitro odpisal. In za mano je bilo 9 babe, se pravi, jaz sem bil prvi, pa 9 babe za mano. In v bistvu ta druga je bila imela 2 minute, ja, več. Tako da je bila pol ful žalostna. Ja, ona je res hotela zmagati, jaz sem pa sam hotel za nagrado iti v Brusel, ker sem ful rad potval.
To je bila edina motivacija? Ja. Ne, ni bila edina, ker ta profesorca me res ni marala. Se pravi, jaz sem imel posod petke nekako, tako. Jaz sem imel skos ukor pred izključitvijo, sem bil neprilagojen, nisem mogel biti premir, pa skos sem s nekaj govoril, pa probleme delal, pa enkrat, ko smo šli na Goli otok, smo cel Goli otok razbili, ker je bilo tako že razbiti, da smo tudi dobili, Ampak zmer sem, niso mi pa mogli dati manjka peta, ne, razen ona mi je skos neke minuse pa pluse dala, če sem me učel, le pa kar ena bila, pa tri poj na konc. In me ni marala, sovražila me, najbolj na svetu, res. In poj je en dan rekla, ja, imamo tukaj državno prvenstvo iz tega gospodarskega, a se kdo javil? Pa sem ben javil, valjda, pa sem jaz roko odzignul, ne. Ona rekla, Mitja, ne, nekaj se norca delati, a se kdo javil? Pa Mitja, nekaj se norca delati, le ne sam, da se javim, tudi zmagal bom. Čist me je znervirala. In poj sem zmagal, in poj so prišli neki novinari tam in ona stala zraven, jaz sem zmer verjela v njega. Zmer. To je tak slovenski kompleks, a veš, se zdaj tudi so oni skozi verjeli vame, a ne, te, ja. In poj, ona, jaz sem verjela v njega in ja. In poj je bilo super, pa kar kol sem lahko delal pri njemu, ne. A veš, Mitja, kaj je to, ne vem, družba ta in ta, boli me patak. Pravilen odgovor, pravilen. Glejte, kako Mitja zna, ne, in... Ti pokal imaš doma? Ja, nimam, ker pač ta druga bejba je hotla ga imeti, dobro sem mi ga dal. Ja, da, vse ni važno, da sem, a veš, Brusel je bil fajn. Ja. Ti, Big Bangu si delal med srednjo šolo? Med faksom. Med faksom. Ja. Kako je bil ta dan? Mislim, to je bilo... Ja, šel sem pač poj naprej na fakulteto, logično ekonomijo, in tam kar moraš biti na faksu, to je meni šlo zmer na živce, da moraš tam biti, a ne? Da se ne rabiš sam naučiti doma, napifljati, pa iti tja, pa znati, pa dobiti, ne, ker tam moraš biti. No in tako, da sem šel zjutraj, sem ostal okoli osmih in sem, sedmih, sem štopal do faksa, to je, ker štopaš, zdaj to ben več ne dela, a ne, ker je Facebook, pa se vsi zmenijo med sabo, ampak takrat moraš iti zmer dve ure prej, ker ne veš, da je boš dobil ta štop. Okay. Pa sem šel na štop, sem šel na faks in sem prve dve ure zmer prespal, ne, ker je bilo dolgčaj. Profesor je bilo ime? Bogomir Kovač, on je imel po 4 ure predavanja in skozi istim tonom, to se ni dal poslušati, ka on je kada sam se razlagal, pa tako, koliko je on cool, pa tako. Sam lahko povem, da sem bil pri njemu poj top 20 students, ne, kad na ekonomski imaš poj, on ima tako posebno druščino, ki se je reče top 20 students, oni kam je več kot 9 povprečje in sem padel nekako v to druščino in takrat sem se poj tudi odločil, da bi nehal študirati, ker sem videl ostalih 19, a ne. Res. Ampak, mislim, ne, res, ker ti sediš tako na sredina, ne, in on nekaj govori in vsi oni kimajo in poj, naslednjo sredo, ko smo se zdobili, on vprašal in oni čisto isto, kar je on rekel, povejo nazaj in ona spet, zdaj pa on kima, koliko ste vi cool, pa mi te, ti povej, pa jaz povem čisto nekaj drugega, pa dobim 6, a veš, kao, ne, ti nimaš prav. Ja, ampak jaz drugače mislim, a ni ta krožek, gled, da se dobivamo pa razglabljamo, da je Evropska unija, ne vem, neki, whatever. V glavnem, skratka, ja. Faks. Ja, po faksu. Ampak spal sem, zato sem bil zelo zmatran, bo šli za kva poja, ne. Ampak, okay. potem sem bil tam do enih, potem sem mogel štopati nazaj, dam hiter, da bi prišel do Big Bang, okay. Ob 4 in tam sem delal do 8, potem sem šel pa, dam neki hit pojest in potem sem od 9 do 4 zjutraj, 5 zjutraj montiral te skaterske filme in tako sem živel ene pol leta, zdaj bi recimo umrl, ne, ni šanse, da zdaj takole 3 ure na noč, pa kar faks, pa kar vse. Ti avtoštop, ki si ga najbolj zapomnil? Ke me je skor posilal. Ja, se je smešan. Vsaka tragedija je smešna čez nekaj časa, ne. Ok, je bila bejba. Ne, to sem si zmer želel, a veš, ono. Ke to je samo v filmih možen, a veš, da priješ in ti ustav in ti rečeš, te, kva, če bi me zdaj zapeljala v gost, to je bilo zakon. Sam to se ni zgodilo, ne. Sam je pa en tip pač ustavil in mi je nek 40-50 let in mi se vozimo in pa mi da tako porniče in jaz gledam, ok, še čuden tip. Mislim te, kako se reče, playboys stajal, še balune ugabne. No pa je kar zavil v gost in jaz
Jaz pa kaj nisem doma, gospod. Sva se zmenila malo drugače. Ne? Ja. Ne, ne, se zdaj pa kar nekaj, klele, ti bom pokazal mojo hišco pa doma, ne, pa takole. Pa jaz, jaz bi prvi, da vi malo ustavite, ker jaz bi pa kle šel kar peša, ne. Pa on mi ni hotel ustaviti in sem videl en drevo, da gre nasprota, ne, ker je bil res mej to in sem odprl vrata. Glih takrat, da se je direkt v drevo zaletela, šipa je počla in pa je on, ker mu je bilo bed za njegov avto, je ustavil in pa sem rekel, sem šel ven in sem rekel, fucking faggot in sem zaprl in sem šel na, stopa naprej. Ja. Ja. Tako da se je dobro končalno, ja. Tako da dobro, da je zdaj Facebooka, ne. Ja. Ne, se je tudi zabaven, ej, ful je bilo. Najbolj so v življenju itak zmer tragedije zapolniš, ne. Ti, ampak, ok, pustva, ne. Zdaj, kaj šno, light, light temo. Ja, ja. Kak avto je imel? Ne vem, pojma ne. Ne, a bil nek, ne vem, pojma ne. Ok, tvoj prvi avto? Jugo. Jugo, oh. Sam takoj sem se zaletil. To sem takoj imel totalko, to se spomnim, in zdaj to je ful smešen, kaj mama klejala. Poj sem... A ve vse pos, to? Ja, ve, ve, mislim, ve, čud, razumem vse. In, in to je bilo, in to je bilo, jaz sem se v prvih, ker sem naredil izpit, sem se v prvih 4 mesecih 8-krat zaletil. Jaz sem ful nervozen človek. Jaz ne vozim hiter, mene sam nervirajo gužve na cest, pa pravila, pa kolone. In pa pač ljudje ne razumejo, da mi je zdaj po pločniku šel, ker je meni to bolj kul. Pa da pol krožno zavil tam, ker se ne zavija. In pa so se skozi ljudje vame zabijali, a ne. Enkrat vem, se nas je spravil ene 7-8 v avto in sem jaz vozil in sem toliko bil hiter, jaz sem prehiter za vse to. In sem pogledal levo, ker zmer ti reče, da moš levo desno pogledati na križišču. Ne? Sem pogledal levo in je bil avto kle, sem pogledal desno in bil avto kle in sem zbiral tam ga, razumeš? Nisem ga videl, da je tle, a ne, ja. In, in smešen, ker smo imeli tipa še v prtlažniku, pa smo pozabili, da je on v prtlažniku. On pa ni vedel, kva se dogaja, a ne, ker smo mi vsi tihšina od zun in pa je začel sred te debate, kdo bo zdaj domov komu kuponček. Je začel piti, halo, halo, in samo, samo. Pa, pa oni so bili vsi napohani, a ne, ker jaz ne poham. Zato so me tudi skozi na žurke vabila, ne. Da voziš? Ja, ker nikoli v lifeu nisem pil alkohola, nikoli nisem probal alkohola, cigaret. Je samo, ni bilo bolj varno se voziti s kom drugim? Mislim pa oni niso, pijanim. Oni niso to vedeli. No, si ne važno, ampak je, no, tist dan je tako padla luč ven, ne. In potem sem na vsakem križišču se mi nazaj nodajal. Razumeš, to je bilo zelo zabaven. In potem sem prišel dam in mi je bilo že tako sram, ker sem se že tokrat zaletil. In to je bil vse, prvi bil jugo totalka in potem 7-krat je bil od mame avto, ne. In sem prišel dam in sem sam tako ding-dong in sem sam luči dal spredno. In ona rekla, spet. No in potem je nov avto dobila, jaz sem potem že šel drugam, ampak potem je pa moj brat izpit naredil. Ne? No in ta avto je približno iste zgodbo doživel, ker z mojim bratom. No, ja. Ti, ful ima to zdaj veze z vsem tem, ne? Ampak dobro. Daj, dober se mama, ne? Ja, ja, meni se ful dobro. daj povej, ko si šel v Varšavo, ne, ko so že to, tvojo ja, mamo omenila, ja, ja. Kako si povedal, da greš? Ja, se to, kako sem povedal? Kar šel sem. Kar šel je? Ja, ja. Tako je sem šel. A ji boš še rekel oprosti? Oprosti, mami. Ne, sej sem srečen, veš, pa ona srečna, ko sem jaz srečen. A pošiljaš kaj denarja nazaj? Ne. A ne, to je bilo včasih. A ja, ja. To je bilo včasih. Ne, zdaj bom začel. Zdaj si mi dal idejo, ja. Da povrneš malo za... Ja, ja, za vse trpne, za avto. Ne, za avto. Da. Tvoji projekti, toliko smo prebrali o tem, kaj si naredil, ne? Ja, ja. Zdaj mi povej nekaj, kaj boš naredil, kaj načrtuješ. Ja, zdaj, ker je ta film bil tak uspeh, moj zadnj pisma Svetemu Nikolaju je pač na Polskem videl 2,5 milijona ljudi. Malo več, kot Slovencov je. Ne? Ja. Če kdo ni vedel. Mislim. Moja mami je skozi meni govorila, dobro blago se sam hvala. Ne? Sem se kar sam pohvalil zdaj. Ne, in zdaj na Polskem je malo drugače, kot v Sloveniji, kaj dobrega narediš, a ne? Te vsi hočejo imeti, kaj hočejo na tebi zaslužiti. In so me napadali z vseh strani s ponudbam in imam zdaj za naslednji let ene 3 filme, 4 filme, eno serijo pa en ta gledališko igro, pa zdaj sam na en, kako se bo to vse izšlo.
Aha, gledališka igra je prva tvoja gledališka igra, ko boš naredil, ali si ja, že... Ja, prva. Prva, pa mogoče bo tudi v Sloveniji narejena. Mogoče. Super. Ja. In kaj novega, mislim, lahko kaj poveš o tem, ali... Ne, gledal sem od Polanskega ta film Carnage, to je bog, ne vem kako se reče, masakra. In sem rekel, pismo, tole je fajn, sam, zakva ni benga seksa krenut. No in potem sem rekel, da bom jaz to naredil sam seksom. Gledališko igro s seksom? Ja, ja. V paru, ktorje ima midlife tak crisis med sabo, krizo v relationshipu in morajo zdaj, in sta se odločila, da boste svingala in pride drug par in pa cele zabavne in katastrofe zgodijo tam. Ja. Morate me, se upravičujem, meni, jaz sem pozabil slovensk govoriti malo. In je malo, sem kaj en štajerski čifur. Tako da, in pa mi kar iščem skozi besede in mi krene polske besede skozi uvalivajo se. Ja. Ti prve besede polske, ki si se jih naučil? Kletvice. Vse možne kletvice, ker spač tujc te vse kletvice naučijo, ne? Ti reč pizda. Tebe pa ful cool, ka se ti smijo in pa se vse to ful hitro naučiš in sem se naučil polski jezik s vsemi možnimi kletvicami in zdaj ful preklinjam. Ja. Ampak zdaj tako dobro pols govorim, da to ni več fajn. Zato se probam odvadati, sam je res težko. In sem zdaj zaprosil za državljanstvo in moj prijatelj je oseben prijatelj od predsednika in mu je napisal, kako se reče to, priporočilo in je napisal, da fajn, da bi mu dal, da je vse v redu, pa ful ga je gospod predsednik, ne, čeprav se poznata na ti. In potem na koncu je napisal, damo mu ta državljanstvo pod enim pogojem, da v njihov preklinati. Ja. Tako da bo mogel takrat, ne, če že bo. Dokler te ne dobijo. Ne? Ja, ja. Ja. Mitja, kaj takšnega, kaj bi rada te vprašal, pa te nisem? Dej raj obrn, kar me nis, pa ne bi jaz rad. 25 teh vprašanj. A lahko zbereva 5? Ne, se lahko, no dej, bom mogoče... Najljubša beseda. Reči pes, ko boš... Zajebišča. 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 Ja. Beseda, ki je ne maraš? Ne. Ne. Imate nekaj skupnega. Kaj ti da največ energije? Moje delo in moje ustvarjanje. Kaj ti jemlje največ energije? Nesposobni ljudje. Najljubša kletvica? Zajebišče. Zvok, ki ga imaš na raje? Zvok filmske kamere, ki počasi izginja. Spravo trrrr, ne? Zvok, ki ga ne maraš? Kaj pa vem, pojma nimam. Pes, von, ki ga ne maraš. A veš, ko ljudem iz ust smrdi, to je katastrofa. Ne, pa ni to najhujš pri tem, ne veš, kako jim povedati, a ne, to je pa on. A veš, ej, tik-tak. A mi iz ust smrdi? Ne. Sploh ne. Če ne bi delal tega, kar delaš, kaj bi delal? Bil bi Moskontar. Moskontar. Kitarist. Če se ne bi nikoli delal? 9-to-5 job. Ok. Višek tvoje karijere? Nitro konferenca. Svaka čas. Kje na zemlji bi najraje živel? Tam, kjer mi dajo možnost delati točno to, kar v tistem trenutku hočem delati. Kako bi opisal srečo? A veš, ker si na sredino teh 25 vprašanj, pa ti gre dober. To je sreča. Ok, trenutek, ko si se počutil najbolj srečnega? Ta isti trenutek. Ta isti trenutek. Ko bom prišel do konca tega. Ne, v bistvu, da bom resno povedal, vsakič, ko na mojemu filmu ljudje se smejo, jokajo, ploskajo na konc, to je taka sreča. Ampak se je pa zgodilo v Sloveniji tudi nekaj, kar se nikjer na svetu ni zgodil, da je v enem trenutku, ko je pač ta, v mojem filmu rodi se je otrok in ona reče, celo življenje sem čakala na tebi in ga poljubim, je taka tišina, se je v Sloveniji, sam to v Sloveniji zgodilo, nikjer drugje, ne vem za kva, cela dvorana začela poljubljati. A veš, jaz te imam rad, ne. In sem takrat videl, da bi mogla Slovenija ta film dati za zvišanje natalitete, ker to je bilo zihar, bojo otroc imeli imena po meni ali pa po tem filmu.
ali pa po tej osebi, ki je tam, pa po tem otroku. Sam bojo ful čuden, ko bojo poljska imena, ne? Ampak ja. Tako da to je bil en najbolj srečnih momentov v mojem življenju. Super. Človeška napaka, do katere si najbolj toleranten? Kva pa vem, nisem toleranten. Nisi? Ja. Preskočimo naslednje vprašanje. Ne, to je najbolj važen. Ja. Aha. Se to sem že odgovoril, nesposobnih, to je nesposobnost, pozabljanje. Kvaliteta pri moškem? A veš, da te... Da nimajo te tendence, da te bojo pelali v gost, pa kaj s tabo naredili. Dobro, ja. Ok. Kvaliteta pri ženski, da imajo to tendenco. Ja, ja. Sem vedel. Good pa zvestoba. Lastnost, ki ti je najbolj všeč na tebi? Da sem, kako se temu reče? Lep. Da sem direkten. Direkten. Ja. Ok. Lastnost, ki je nimaš, pa bi si je želel? Da bi bil manj direkten. Mislim, da politična korektnost. Politična korektnost, ok. Ja. Stanje misli v zadnje čase? Super. Super. Tvoj moto? Jih je ful. Ne vem, pa vsi so tako klišejasti, ampak se res v življenju... Viš, ko ne moram, spravdzajo. Okay. Po poljsk sem hotel reči. Povej ampak, po poljsk. Ne, po poljsk. Povej. Vse sem rekel, spravdzajo, se pravi, da se sfurajo, da v življenju delujejo. Ampak je, vse se zgodi z razlogom, vse je za neki dober. Okay. Pa ena stvar, ki sem se spomnil, ki tudi ni zmagala na te, kaj je bil na tečaj prvi? Jaz sem kol nisem zmagal. Ne? In sem dojel eno stvar v lajfu, da ni tiska zmaga zmagovalca, ampak tiska največ vzame v tekmovanja, izmer zmagovalcev tekmovanja. In to je tudi lekcija, ki si se naučil. Ja, v življenju, skozi imam take stvari v lajfu, ampak ja, zato zmeraj ljudje, ne, ki greš na tekmovanje, ne misli, da bo zmagal, sam pejt od vseh unih ljudi, ki so pomembni, pa dej vizitke, ker to je najbolj važno. Ja. Zdaj bom vprašal, koliko je ura najprej? Ej, ka mi dva 10 do 7. A ti veš, 10 minut še mava. A veš, da mi dva nisva nič govorila o tem, kaj jaz delam? Vse sem te vprašal. Sam sem mogel povedati o tem. Jaz upam, da vejo. Mitja, kaj delaš? Režiram, ja. Kaj pa režiraš? Filme, serije, vse. Mitja, ko daš človeku vizitko, ne, ja, ki ga ne poznaš, ne, ja, koliko časa traja, da te pokliče? Ne, no, človeka, ko daš prvič mu vizitko, jo bo v smeti vrgu, ko daš drugič, ga bo sram, da se te ne spolne in mu boš lahko naložil, da sta se srečala, da ti je vse živo obljubil. Pa bo še zmeraj vizitko stran vrgo, ta tretjič bo rekel, fuck, to je spet ta tip. Ok, četrtič pa je že pogledal vse, kar mu daš. Ne? Tako da štirikrat ga moraš srečati, pa je na milijon vizitk. Pa ponavadi tudi on ne bo poklical, on bo dal enemu vizitko, ki ti je očisto en ta tret poklical. Tako da jaz sem tudi napisal 160 milijonov teh mailov. A so bili klišejski? Ja. In to recimo sovražim pri sebi, ne? Da jaz vse te maile odgovarjam, vse to pišem in vse to traja 100 let. Perfekcionist, to je včasih biti problem. Daj mi povej, če greva na tvoje delo. Kaj pa, če jih kaj vprašamo? Samo še to vprašanje. Ja, ja. Se mogočem Bena o nič hotel vprašati? Ja, pa to ne moš verjeti. Na Poljskem se ti zgodi, da noben nič ne vpraša? Ne. Ne, vse se mi zdel. Sigurno bo kdo kaj vprašal. Če ne, imam pa jih par, ki smo jih podkupili. Povej mi, v Varšavo so te poklicali, ja, ne? Ampak to ni bilo zdaj kar tako, da so te poklicali. To je nekdo našel tvoj kontakt? Ne, jaz sem vizitko dal in ona en let kasneje poklicala, je rekla, Mitja, a bi šel na Poljsk režirati eno serijo in sem jaz rekel, fuck, Poljska. A ve, to je skozi zdaj se mi v Sloveniji dogaja, fuck, Poljska, kva pa ti tam počneš, tam imajo... Te imajo sam vodko, krompir, elektriko, obtorki, sibirski medvedi, okoli hodijo. Jaz sem tudi tako mislil in verjetno sem zato tudi dobil job, ker sem bil ful samozavesten, ker sem tja prišel. To je vse shit. To jaz bi tako naredil in oni vsi me ne gledajo, koliko je ta samozavesten. In so mi dali ta job, ne, pa sem pa čez 2 tedna dojel, da smo mi bolj, da smo mi ta sibirska država. Ne, ker sem mislil, da oni nimajo kamer, razumeš, da si morajo z Nemcev od Nemčije sposoditi. Razumeš? Ampak sem zato dobil službo, ker jaz sem kol ne dobim
nobene, kater ful imam respekt, sem ful, a bi lahko, jaz ful bi hotel, a ne, in potem me ben resen jemlje. Zato imam zdaj očala, pa kapco sem skinil, da me sploh do resno jemlje. Intelektualen videz. Ja, ja, pristop imam zdaj. Ti, ampak si vprašal to damo, ko si dal vizitko, zakaj je ravno tebe poklicala? Si bil prva izbira? Ne. Mislim, ben je verjel v to serijo, pa ona je hotla imeti kontrolo nad režiserjem, koliko se je ona zajebala. Ona res se je zajebala. Ampak, mislim, ni imela kontrole nad mano, ampak vsem sem jo pa spoštoval, no, in jo v bistvu še dan spoštujem, da me je priplala gor in sem jo dolžen vse na tem svetu, ker mi je v bistvu izpolnila svoje otroške želje. Kako je ime? Justina Pavlak. Justina. Ja. On, jaz si pravim, da je ona tako ena mešanca Hitlerja pa Stalina. In ona je tista, ki dela več, ki jaz, se pravi, ker Poljska je druga najbolj delovna država na svetu, a ne? Da navte, New York Times je naredil raziskavo, Poljska je druga najbolj delovna, prva je Koreja, samo oni morajo delati, ker če ne, so v kamp, mislim, ustrelijo, ne, mislim, morajo delati, če je to severna. In pa je Slovenija is nowhere on that list, a ne, ampak mi ful skozi govorimo, da smo Slovenci delovni pa to. Mi toliko delamo, da nismo imeli časa izpolniti tega vprašanja. Ja, ja, ja. That's a good one. Ja. Vprašanje za Mitjo. No, kva Luka sploh počneš? Luka imaš, ja. Kdo si ti? Boš dal prva vrsta, druga. Hvala. Živjo, Petra. Živjo, Petra. Pride kdaj kakšna punca ali pa fan do tebe, pa jaz bi ful igrala v tvojem filmu, nadaljevanki, kakorkoli. To je moje vprašanje. Ja, a ja. Ful pride. Aha, se pravi, nisem prva pol zdaj. A ti si ravno kar... Ne, čaki, da vizitke natisne. Austrija, Trend Hotel, soba 820. Šala, šala. Ne, ampak res, daj pol. Ok, naslednje vprašanje. Še kdo? Še kdo? A, tam zadej, Luka. Tam na vogala, ne za vlogo, ker to je že moje. Diagonala. Ja. Ja, ok, moj. Vloga je od Petre. Pa zdaj soba, ne vem, če je fraja ali je zasedena, tega še ne vem. Ja. Hvala. Živjo, Tina. Živjo, Tina. Na svet za mlade režiserje, ko bi mogoče pri nas posneli kakšen film. Ja. Ne računa, da ti v država kaj dala, ne? Prvič. Drugič, veliko vole, energije, pa ne računa, da ti v država kaj dala. Pa računaj, da boš mogel vrniti, če boš hotel pa je drugega posneti, ker ti tudi spet pa je država načina odala. Če pa že boš prišel do ministrice za kulturo, ti bo pa rekla, veš, Mitja, ti sposoben, ti se jo že znajdu. Mi moramo dati tem, ki so, ne znajdejo sami, tem, ki so scenarij zaprl v predal in ga pa je nikoli niso mogli posneti. To je bila Majda Širca. In to je bilo katastrofa, no. To je, ja. Ja. Zdaj si tega aplauza ne znam predstavljati kot ali končajva, ali... Ja, ja, končaj, ko si on to. Končaj, ne. Koliko je ura? 5 do 7. Še 5 minut malo. Še kakšno vprašanje? Jure, si ravno kar dvignil roko? Ne. Frizuro si popravil. Dobro. Še kakšno vprašanje? Vprašanje tam zadaj. Ne, počakajte, ker ne vem, ali imajo povezano, pa vas imamo na kamero. Ja, pa to, ja, ja, sem videl, da to je. Ja. No, to dobro, može biti. Tak strašnje podoba v Polsce. O moj bog. Co mi še tak bardzo podoba v Polsce? A moram, muše po polsko to, če po slovensko, bo ne vem. Ne, jaz seveda lahko po slovensko živijo, jaz sem Žanet. In me je zanimalo, kaj je tisto, kar Mitjo zadržuje na Poljskem, oziroma kar mu je tako zelo všeč, da on še vedno tam ostaja, pridobiva državljanstvo in predvidevam, da bo tam kar ostal. Hvala. A veš, se pravim, to sem že nekako odgovoril, ampak a veš, kad te kar skozi kličejo, da bi ti nekaj delal, a ne? Ej, pa mi bi ti dal to, pa mi bi ti dal to, pa daj prid sem, pa ful ti dam od narja, pa klej to, pa lej, boš za nas film delal, pa boš tam film delal in se ti kar odpre, a ne? In ka v Sloveniji, ka kaj dobrega narediš, recimo, v Sloveniji sta 2 televizije, ne? Že to je fora, ne? Na Poljskem jih je 5, 6, 7, 8, zdaj so HBO, Kanal Plus, vsi so tja prišli. In kad te odpustijo z ene televizije, ali pa ti rečeš, fuck you, nam več z vami delal, pride teh 6,
in te vzame in ti reče, dej, plis, pri do nas, ne, plis, plis. V Sloveniji je pa tako, da dela za eno televizijo, pa se tam z njimi ne strinjaš, pa greš ven, pa ta druga televizija sploh noče vzeti, zato da te cena padla čist na nič, pa boš pa ti prosil, da prideš za 100 evrov delati. In v Sloveniji zvezde, pa igravci, pa voditelji niso zvezde, ampak so tisti odzad, a ne, zvezde. Tako da na Poljskem imajo zvezde veliko, da to pa veliko denarja služijo. Ne. In potem, ne vem, jaz lahko o Poljski govorim, da je zdaj le 10 ura, ne, ampak je super. Super je tudi, da je, ni krize tam, da so res delovni, in da se vse da, in da je kapitalizem tam, čeprav je to čuden slišati. Ampak, okay. Ja. Ampak je ful dobro vse. Okay. Edim punce so lepši v Sloveniji. Avstrija, Trend Hotel, soba 850. Še kakšno vprašanje? Excel tabelca, da se upišete za uro, za 820 sobo je v predverju. To je to. Mitja, hvala, ker si bil naš gost. Ja, prosim. Gorenc, zelo. Mitja, to so tvoji. Ja, še moj oče, a ne, hoče cel fuzbalski tim narediti, ne, in nas je šest. Ja, jaz sem najstarejši, pa nas je, to sta dvojčka, Gala, pa Art. Ampak nas je šest, in ja, ali pa celo politično stranko, ne vem, kva cila. Ali pa nataliteto zvišati, no, se ne vem. Ja. E, karkoli je, ne, je dober. Žije. Tako, to je bil Nitro. Hvala, da ste prišli. Se vidimo enkrat. Mitja, Nataša, Jure, Rok, če karkoli rabite, še par minut bodo tukaj verjetno, tako da kar do njih, lepo se imejte, lep večer, adio. Kam gremo zdaj? Ne vem.